Na mesto pulta so mi prinesli sobno kolo. Če vas zanima zakaj, potem si oglejte oddajo Mladi poročenci v petek ob 8. zvečer na kanalu A. Čak. Pa res zadiham že. Mladi poročenci, samo za vas, v petek ob 20. Samo na kanalu A. Ja, se v redu. Zanuci v domu vsakega mladoporočenca.